Hvala vam.
нашу битву, ті у господарі тоді пожертвані нашими достатками. Шеботу подарі на наші шепутські візі. Dragi gledalci, lep pozdrav iz dvorane gimnazije Celje Center, kjer bomo pospremili tekmo petega kroga v mednarodni VABA Jadranski ligi, nasprotnika pa domača Cinkarna Celje in srbski Kraljevo. Tekma se v tem trenutku začela, Celjanke v tradicionalni rumeno-modri opremi, medtem ko gosti iz Kraljevega v praktično celotni roza opremi. Prvi poizkus za dve, Snežana Bogičevič je metala na to skok za Celjanke. Sodniki srečanja pa Milan Adamovič, Slaven Vavan in Dragoslav Rađević prihajajo iz Bosne in Hercegovine. Prva osebna napaka je bila tole. Dragana Gobeličeva je prejela, Celjanke spet poizkušajo, še enkrat je metala Snežana Bogičević, ostaja pri rezultatu nič proti nič. Tole je derbi petega kroga omenjenega tekmovanja, Celjanke na dosedanjih štirih tekmah še brez poraza, štiri zmage so upisale, Kraljevo pa pri treh zmagah in enemu porazu. Kraljevo je prišel v Celje v želji, da preseneti Celjanke, da upiše še četrto letošnjo zmago. Jasno, Celjanke pa si na drugi strani želijo nadaljevati pozitivno serijo rezultatov iz letošnje sezone, tako v mednarodni VABA Jadranski ligi kot v državnem prvenstvu so varovanke trenerja Damirja Grgiča neporažene. Snežana Bogičević je zdaj zadela in Celjanke popeljala v vodstvo z dve proti nič, njen tretji poizkus in prvi uspešen zaključek napada. Težave Kraljeva v začetku tekme, Celjanke so začele dobro v obrambi, pritiskajo na gostujoče košarkarice in zdaj se je vse skupaj izplačalo. Dobro obrambo tam Snežane Bogičević in Pauline Herstar, na koncu izgubljena žoga in Snežana Bogičević je zdaj storila osebno napako. Stranski avt za Srbkinje, sicer trenutno vodilne v srbskem državnem prvenstvu, kakovostno zasedbo imajo in zato bodo danes napadle celjske košarkarice. Žoga v avtu, še napad bo tole za Kraljevo, ki je v začetku letošnje sezone v resnično zelo dobri formi. Lepe rezultate niza in jasno, Celjanke danes proti gostjam iz Srbije z vsem spoštovanjem. Za nami sta prvi dve minuti v uvodni četrtini v dvorani gimnazije Celje Center, še naprej dve proti nič za Celjanke, po ena osebna napaka na vsaki strani, zdaj pa izenačenje na dve proti dve.
danes celjske košarkarice spremljajo tukaj v dvorani tudi košarkari Laškega Zlatoroga in pa tudi navijači šentjurski Vitezi. Snežana Bogičević je zdaj zadela, 4 točke je upisala. Zdaj še ukradena žoga Celjank, spet pri žogi Snežana Bogičević, lepo je našla Paulino Herstler, ne pa se je žoga odbila v avt. Napad za Kraljevo, ki je v zaostanku za 2, nič več, torej je bil nov koš srbske zasedbe, zadela je Dragana Gobelić in poravnala na 4-4. Dirova je šla do konca, zgrešila, še en njen poizkus, tudi tokrat nenatančna in napad je tole za gostje. Ja, Kraljevo je že v uvodnih minutah jasno nakazal, da bo drago prodal svojo kožo v Celju. Osebna napaka je bila tole na strani Cinkarne Celje. Prvo je storila kapetanka Paulina Herstler. Nov koš Kraljeva, ki prvič na srečanju vodi. Zdaj je bila uspešna Šila Denise Hill. Snežana Bogičević, poizkus za 3 točke, zgrešila je, napad je za Kraljevo. Hiter prenos igre, Celjanke so se sicer hitro vrnile v obrambo, vse skupaj se je poplačalo z dobro obrambo, brez idej za sam zaključek gostujoče ekipe in tole bo nov napad za Celjanke. Pri žogi pa Adriona Kis, obe sta se obadali s poškodbo, danes pripravljeni sicer ne optimalno, manjka pa Aleksandra Krošelj, ki ima težave s podplati in danes trener Damir Grgić ne more računati na njo. 2 prosta meta za Adriono Kis. Prvo uspešna, če bo šel drugo, bo rezultat znova poravnan. To se je zdaj tudi zgodilo. Šest proti šest je v Celju. Nesporazum zdaj v napadu Kraljeva, žoga v avtu in Celjanke zdaj v lovu za novim vodstvom. Dirova, blok tam Herstereve, ki meče za 3 in zadeva. Prva trojka na tekmi, Herstereva prav tako pri prvih točkah. So dobro zaprle tam Seničarjeva in Bogičeva. Tale prodor gosti, katerim pa ostaja za napad še 13 sekund. Bori se Seničarjeva, vendar še naprej žoga v posesti Srbkin, no na koncu pa je Maruša Seničar ulovila tole žogo, Dirova že na drugi strani in nešportna osebna napaka. Nešportna osebna napaka tam na sredini igrišča.
Ana Marija Stojičić je bila tista, ki je na nepravilen način zaustavljala napad Celjank. Tudi v drugo učinkovita Taylor Dir in Celjanke so si zdaj preigrale malce večjo prednost, vodijo z 11 proti 6, ob tem pa imajo še napad. Dirova, pa Seničarjeva, Maruša Seničar se je skoraj da zakorakala, potem napačno podajala in tole je bila izgubljena žoga Celjank. Trener Damir Grgič pripravlja menjavo, v igro bo vstopila Marija Kosturkova, Brško ne bo zamenjala Marušo Seničar. Igranje z nogo, 14 sekund bo tole za Kraljevo in pa že obljubljena menjava Kosturkova v igro iz igre Seničarjeva. Žoga je spod obroča za Kraljevo. 4 minute 23 do konca uvodne četrtine v Celju. Poskus pol razdalje, zgrešila je Gobeličeva. Dirova. Dirova sama za trenutek na trojki, ni zadela, potem pa skok Kosturkove, žoga pri Kisovi. Dirova tokrat ni metala za tri, zato pa je šla proti košu in izsilila osebno napako ter dva prosta meta. Menjava pri gostiteljicah iz igre kapetanka Herslarjeva. Zamenjala jo je Lea Debeljak z 20-ico na hrbtu. Zanesljiva organizatorka igre Cinkarne Celje Taylor Dir. V štirih točkah je. Žoga v avtu še naprej pripada Kraljevu. Še ena menjava pri domačih. Iz igre Snežana Bogičević. Upisala je 4 točke. V igri Marta Ostojić. Štiri sekunde za napad Kraljeva. Izgubljena žoga, ulovila jo je tam Ostojičeva. Žale zdaj za Celjanke, izgubljena žoga, Ostojičeva je na pamet in pa napačno podajala. Še naprej napad za Kraljevo. Kraljevo na minus 5. Borbena Lea Debeljak, ampak ni uspela odloviti žoge. V 5 sekund za gostje. Ja, prava borba je pod obema obročema. Skočila Taylor Dir, Debeljakova je vrnila žogo, Dirova pa zgrešila, ampak popravlja Lea Debeljak. Njen prvi koš na srečanju, 2 točki in trener Dejan Kovačević je na strani Kraljeva vzel minuto odmora.
Celju v napadu in pri zaostanku za 7 točk, 15 proti 8 je za Cinkarno Celje. Slabe 3 minute ostaja do konca prve četrtine. Na strani Kraljeva zdaj zadeva Dragana Gobelič. Ostojičeva pa Dirova. Poskus za 3 in zadela je. Deler Dir in je 6 točk. Kraljevo greši, ampak še naprej bo v napadu. Za 3 je poskušala Gobeličeva, zgrešila. Na koncu pa se je ena izmed celjskih košarkarji zataknila žoge, tako da ostaja 14 sekund Kraljevu. Zaprte so poti pod obroč. Celjanke dobro pokrivajo. Kisova je zaprla pot proti obroču in Tatjana Živanovič ne uspela prav nič obesedno postoriti pod košem. Minuta 49 do konca prve četrtine. Dirova do Debeljakove. Dirova zadeva še eno trojko. Njenih 9 točk, hiter koš pa na drugi strani Kraljeva. Dragana Gobelič je zadela, zdaj pa Kosturkova krasno za 2. Prvi točki na srečanju za Kosturkovo. Poizkus je tole za 3. Neuspešno Kisova že drviče sredino, pa Debeljakova. Lea Debeljak od table ni zadela, zato pa Kisova nazaj do žoge. Leta je spovzela iz rok in končala v avtu. Menjava pri Celjankah, na mesto Andreone Kis, v igro Snežana Bogičevič. Trener Damir Grgič pripravlja še na menjavo, iz igre tudi Taylor Deer, v igro Mojca Jelenc. Zadnja minuta prve četrtine. Dosti do skoka, ampak krasno potem Kosturkova z blokado. Mojca Jelen za 3, zadela je! Fantastično, zdaj Mojca Jelen. In Celjanke so kar naenkrat ušle na plus 14. Fantastično vzdušje in pa veselje, jasno, ob visoki prednosti. Minuta odmora na zahtevo Kraljeva.
30 sekund ostaja do konca prve četrtine, Kraljevo v hitrem protinapadu išče vsaj malce nižji zaostanek pred nadaljevanjem, trenutno na minus 14. Tole je bila osebna napaka, mislim, da Mojce Jelenc. Kraljevo je že izpolnil bonus štirih osebnih napak, tole je bila tretja celjska. Še 6 sekund in pol ostaja. Odlično osnežena Bogičevič. Še 2 sekundi, saj je za trenutek presekan napad. Kraljevo ni zadel in imamo rezultat po prvih 10 minutah. Cinkarna Celje 26, Kraljevo 12. Ampak zagotovo bo še zanimivo nadaljevanje. Celju je pred nami drugi del prvega polčasa, druga četrtina, katero odpira Kraljevo pri zaostanku za 14 točk. Hitro osebna napaka Celjank. Prvo osebno napako je storila Lea Debeljak. Kosturkova je ulovila žogo, pa Ostojićeva pre njej. Še ena osebna napaka, zdaj na drugi strani. Aleksandra Račić je tista, ki jo je storila nad Marto Ostojić. Slednja pri žogi. Tole pa je bila, kot kaže, osebna napaka v napadu. Storila jo je Marta Ostojić. Dve osebni napaki zdaj v tej drugi četrtini Cinkarne Celje. Ena Kraljeva. Poizkus za 3, neuspešen Kraljeva, Dragana Gobelič je metala, ta ostaja pri 6 točkah, na drugi strani greši Snežana Bogičević, ki je naša Lea Debeljak, pa Marta Ostojić. Preslabo zamišljeno, ampak na koncu vendarle žoga še naprej v posesti Cinkarne Celje. Debeljak na trojki, zadeva trojko.
super Celjanke, vsaj za enkrat vodijo z 29 proti 12. Ja, Debeljak je pri petih točkah, Celjanke pa spet uspešno v obrambi. Ostojčeva. Bogičevič. Osebna napaka na strani Kraljeva, storila je Tatjana Živanović, kapetanka srpske ekipe. I gostiteljica iz igre Marta Ostojić, u igro Maruša Seničar. Poskus za tri. Resla bo Snežana Bogičević, ampak še naprej žoga pri Celjankah. Snežana Bogičević za dve. Ni bila uspešna, Celjanke se hitro spet vračajo obrambo. Tokrat je Kraljevo le prišel do koša, zadela Aleksandra Račič in prvi koš na tekmi, za 15 zaostajajo gostje. Usturkova je naredila korake. Menjava pri Cinkarni Celje. O igru Andreona Kis, pa tudi Paulina Hersler, iz igre Lea Debeljak in Mojca Jelenc. Obe sta zadeli po eno trojko. Posebna napaka Snežane Bogičević. Še ena menjava pri Celjankah, iz igre Snežana Bogičević, na mesto ne Taylor Dier. Snežana Bogičević je edina košarkarica z dvema osebnima napakama. Menjava tudi pri Kraljevo, iz igre Anja Spasojević, v igri Šakila Denis Hill. Ja, v zadnji sekundi, zdaj gost je do koša, zadeva Aleksandra Račič in je šest točk. So zdaj vsaj malce omilile za ostanek, zaostajajo za 13. Hersler, Padir, Sturkova ni metala, preslabo na koncu z levo roko in Kraljevo se odpira pol do koša. Goste so to izkoristile in zmanjšale za ostanek na 11. Domači trener Damir Grgić je vzel minuto odmora.
pa Celjan, ki vodijo z 29 proti 18. Delava še vedno drži žogo, šla je na drugo stran obroča in zadela polaganje za svojih 11 točk. Za dve točki uspešna Aleksandra Račič, 8 točk skupno. Znova plus 11 za Celjanke. Sedičarjeva. Derova. Derova meče za tri in zadeva. 14 točk, prva strelka srečanja. Dobrih 5 minut in pol do konca. Prvega dela tekme, prvega polčasa. Poskus bo tole za tri, trojka tudi Kraljeva. Goste se nikakor ne daje, Marina Ristić je bila uspešna. 34-23. Postorkova vrača Derovi. Zgoščeno je vse skupaj pod košem. Brez osebne napake nad Herstarjevo. Zdaj počasi organizira napad, no na koncu pa se proti obroču na hitro spustila Šekila Denis Hill, a ni bila natančna. Menjava pri Kraljevo iz igre Tatjana Živanović. Jordan Hawkins v igro, menjava tudi pri Cinkarni Celje, Marija Kosturkova iz igre, zamenjala pa jo je Lea Debeljak. Za dve zadeva Taylor Dir, še naprej izjemno razigrana, njenih 16 točk, prednost domačih 13. Skus za dve, brez koša metala je Aleksandra Račič. Kisova pri žogi, Kisova s pol razdalje iz strani za dve, brez koša do skoka gostje. Ja, saj zaenkrat spremljamo kar zanimivo predstavo, če tudi Celjanke vse skozi v lepem položaju, v lepi prednosti. Kisova, tam je Debeljakova, ki se je odlično znašla, ampak kaj, ko je zmanjkala pika na i. Brez koša. Dirova je bila pozorna, zdaj je v brambi, preprečila podajo. Kisova pa spet drvi na drugo stran, pa Seničerjeva. Kot kaže pa zdaj tehnična napaka eni izmed gostujočih košarkaric. Tako, kot kaže, je preprečljivo igrala, oziroma ne preprečljivo, tale prekršek, tole osebno napako. Kisova je zadela prosti men, zdaj pa bodo imeli Celjanke še žogo. Žoga je spod obroča, zdaj za Taylor Dir. Celjanke na prednosti 14 točk. Kaže predolgo izvajanje avta. Poteklo je 5 sekund in tole napad za Kraljevo. Sedna napaka tam. Maruša Seničar, ki je zaustavljala Aleksandro Račič. Četrto sedmo napaka, Cinkarni Celje,
Celjanke so zdaj izpolnile bonus štirih osebnih napak. Kraljevo je pri treh. Celjanke zdaj dobro pokrivajo nasprotnice. Na koncu pa je tam Lea Debeljak ravno toliko oplazila Račičevo, da bosta tole dva prosta meta. V prvo uspešna. Gostje zaostajajo za 13. Ja. V drugo ni bila uspešna, težave tam. Ruši Seničar. Napad bo kljub temu za Cinkarno Celje. Še dobre 3 minute do konca prvega polčasa v dvorani gimnazije Celje Center, kjer se je danes zbralo lepo število gledalcev in resnično je tudi vzdušje izvrstno. Debeljakova do Seničarjeve. Andrejona Kis. Na drugi obroč je šla in izvrstno zaključila. Njenih 5 točk. Koš tudi Kraljeva. Pri 8 točkah je Dragana Gobelič. Kraljevo se v Celju še naprej dobro bori. Izgubljena žoga domačih. Lea Debeljak je podajala, ampak ne natančno. Ja, prosta pot zdaj za gostje, izkoristila je to Aleksandra Račič. V njih 10 točk, prva strelka Kraljeva. 39-28. Taylor Deer spet je šla lepo do konca. 18 točk Deerove. Slabi 2 minuti do konca prvega polčasa. Brez osebne napake, napad za Celjanke. Slava podaja Deerove. Prežoga pri domačih, trener Damir Grgič pa je vzel minuto odmora. Cinkarna Celje v napadu in to v uspešnem pol minuti odmora domačega trenerja. 43-28 je minuto 20 pred koncem
prvega polčasa, Celjanke jasno zaenkrat lahko več kot zadovoljne, vse imajo v svojih rokah. In vsaj zaenkrat kaže na to, da si bodo pred nadaljevanjem pripravile lepo prednost. Žogi Debeljakova, Herslareva. Bjerova dolgo drži žogo. Spet je šla krasno v levo in tudi tole zadela. 20 točk. Taylor Dir z naskokom prve strelke v prvem polčasu. Celjanke zdaj vodijo za 17. V teku pa že zadnja minuta prvega polčasa. Zdaj bi bilo dobro zastaviti Kraljevo, ampak se to ni zgodilo. Zadela je Račičeva. Njenih 12 točk. Kaj bodo zdaj naredile Celjanke v izdihljajih druge četrtine? Ja, Seničarjeva se je krasno znašla in povišala na 47 proti 30. Razkoša gost je, še bo čas za hiter proti napad Celjank, še sekunda. In konec je druge četrtine, super rezultat za Cinkarno Celje, 47 proti 30 po 20 minutah. Jasno, ni še konec, ampak dobra podlaga Celjank pred nadaljevanjem.
Drage gledalke, dragi gledalci, u Celju se začinja drugi polčas obračuna Cinkarna Celje Kraljevo. Drugi polčas tekme petega kroga mednarodne vaba Jadranske lige in Celjanke, tako dobro kot so prvi polčas odprle, zdaj odpirajo tudi drugega. In to s košem zadela je Andreona Kis ter povišala celjsko prednost na 49-30. Sicer pa je Kisova v prvem polčasu upisala 5 točk, zdaj je še dodatni 2 za skupno 7. Prva strelka tekme je z 20 točkami, Taylor Dir v dresu Cinkarne Celje, Celjanke pa so v prvem polčasu iz minute v minuto svojo prednost povečevale, na hitro pobegnile na 15-18 točk prednosti in potem prednost, ja, okrog 11 pa do 14 točk nadzirale do samega konca prvega polčasa, v katerem so še malce pobegnile in polčas dobile za 17. Kraljevo se je v prvem polčasu pokazal kot dober tekmec, vendarle pa ne dovolj dober, da bi povsem lahko sledil varovankam trenerja Damirja Grgiča. Kraljevo v tej sezoni pri 3 zmagah, Celjanke pri 4. Zdaj zapravljen napad Celjank, Herstlerjeva je narobe podajala in to so izkoristile košarkarice iz Srbije. Zadela je Dragana Gobelič, ki je pri skupno 10 točkah. Ja, potrebno bo biti pozoren, potrebno bo biti maksimalno zbran do samega konca, da ne bi Kraljevo slučajno začutil, da lahko pride povsem zraven ter v Celju pripravi presenečenje. A vsaj zaenkrat lahko rečem, da se to ne bi smelo zgoditi, kajti vidi se, da so Celjanke boljše nasprotnice, boljši tekmec, ampak zdaj je dva zaporedna koša Kraljeva. Šakila Denis Hill je zadela, skupno je pri 4 točkah, 49-34, Taylor Dir zadeva za svojih 22 točk. Napad Kraljeva na postavljeno obrambo Cinkarne Celje. Celjanke danes dobre obrambi, na trenutke sicer malce preveč po domače povedano luken, lahki košov Kraljeva, ampak toliko dovolj, da Kraljevo ni prišel bližje. Osebna napaka Taylor Dir, tole bosta dva prosta meta za Kraljevo. Za črto prostih metov bo stala Sandra Račić. V prvo mimo, priložnost še zadane v drugo. Če bo uspešna, potem bo Kraljevo zaostajalo za 16 točk. Dvakrat neuspešna, zdaj Aleksandra Račić. Napad za Cinkarno Celje, jasno nikamor se ji ne modi, Bogičević za 2, uspešna je bila. 6 točk snižene Bogičević, ki je pred letošnjo sezono v Celje prišla iz Crvene zvezde. Skus za 3 je bil tole, zgrešila je Dragana Gobelič. Celjanke pa že v hitrem protinapadu, žoga sicer v avto, a še naprej v posesti gostiteljic. Smo v 3. minuti 3. četrtine, Celjanke ima še naprej vse pod nadzorom. Iz avta Dirova. Herstlerjeva, pa Dirova, ki je na trojki. Zgrešila je, v prvem polčasu je zadela 2 trojki.
Tako bo na drugi strani, Celjanke so se spet hitro vrnile v obrambo. A prekratek met Denisove, ki je potem dobila skok. Še enkrat ista igralka poskuša za dve žoga v avtu. Napad bo za Cinkarno Celje. Borbeno še naprej pod obema obročema. Praktično za vsako žogo Celjanke, pa lahko gre do zdaj na več kot 20 točk prednosti. Trenutno so pri plus 19. Kis. Ersler je postavila blok, Kisova lepo na desno stran, ampak ni zadela. Posebna napaka zdaj Herslerjeva ali Seničarjeva, kot kaže Maruše Seničar. Na koncu vendar le osebna napaka Herslerjevi. Enkrat so Celjanke že izpolnile bonus štirih osebnih napak. Bosta tole dva prosta meta za Hawkinsova. Kraljevo še brez osebne napake v tretji četrtini. To prvo uspešno. Drugo ne, skok za Herslerjevo, potem pa se je omešala tam Šukila Denise Hill, ni ulovila žoge in napad bo za Cinkarno Celje. Marija Kosturkova in Marta Ostojič, gostiteljica v igro, iz igre Maruša Seničar in tudi Paulina Hersler. Jasno nikamor ne mudi ob tej visoki prednosti, dirala meče za tri, tudi tole zgrešila, borbeno pa Bogičević, ki je bila ovirana pri metu. A tudi košarkarice Kraljeva neprepričljive, ampak borbene tam v boju za to, da ulovijo žogo, na koncu koraki, žoga posesti Cinkarne Celje. Napad Celjank. Za prednost 20 ali 21 točk, tudi tokrat se to ni zgodilo. Z precejšnje oddaljenosti je zgrešila Snežana Bogičević, na drugi strani brez košov, prvo, zato pa v drugo zadeva Šekila Denise Hill, ki je dobila skok in prešla do svojih šestih točk na srečanju. Celi se pripravlja nova menjava v domačem taboru, Mojca Jelenc bo vstopila v igro. Težave za Snežano Bogičević, ki pa na koncu le izsilila osebno napako. Menjava, tista obljubljena izpred nekaj trenutkov pri domačih, v igro Mojca Jelenc, iz igre Snežana Bogičević. Za dve je poizkusila Marta Ostojič, tudi tokrat neuspešna, kot dvakrat po prvem polčasu ostaja brez točk. Borbeno spet v raketi za vsak centimeter igrišča. Zdaj ravno toliko prostega prostora za Tamaro Jovančević, da je opisala trojko in znižala zaostanek na 13 točk.
Še malce prej so imeli Celjanke priložnost, da gredo na več kot 20 točk naskoka. Žoga v avtu, še en napad bo za Kraljevo, še prej pa nova minuta odmora domačega trenerja Damirja Grgiča. Cinkarna Celje 53, Kraljevo 40.
Da. Gosti zaostajajo le še za 9 točk. Jelenčeva skoraj da je izgubila žogo. Še 4 sekunde, Mitrić meče za 3. Žoga na koncu v avtu in pripada Kraljevu. Kraljeva trojka in zadevajo gostje. Zadela je Aleksandra Račić, njenih 20 točk in v zadnji sekundi poskrbela, da Kraljevo zaostaja le še za 6 točk pred zadnjo četrtino in zadnjih 10 minut v Celju s košem in znižanjem zaostanka na le 4 točke, 55, 51 je in kot kaže po tistem visokem skoku oziroma visoki prednosti Celjank se nam obeta dramatična zadnja četrtina. 55, 51, Maruša Seničar zadeva za 2 ob osebni napaki. Priložnost da še tretjo točko v enem napadu. Celjanke zdaj na plus 6, potem proste meto na plus 7. Ja, zdaj bo zelo pomembna dobra obramba. Košarkarice Kraljeva so začutile, da se da v Celju marsikaj narediti, da se lahko veliko zgodi in zdaj so veliko bolj sproščene. Tole bosta dva prosta meta za Jordan Hawkins. Nova priložnost za gostje Srbije, da zaostanek spet zmanjšajo. Jasno, pomembna prosta meta za Kraljevo. Ampak tole je bilo preslabo. Hawkinsova znana potem, da ne blesti ravno pri izvajanju prostih metov, kar je dokazala zdaj pri prvem, kako bo v drugo. Ja, tudi drugo preslabo skok za Kisovo. Hrstareva. Adirova.
trojke Seničereva, preslaba podaja. In potem še osebna napaka na sredini igrišča Seničereve. Druga osebna napaka Cinkarne Celje v zadnji četrtini. Kraljevo je pri eni. Zdaj obrambi snežena Bogičević, ampak poskus za tri Kraljeva. Na srečo Celjank. Ni zadela Jovančevičeva, ampak izgubljena žoga. Brez koša do skoka Kraljevo. Vrnila pa se Andreona Kisu obrambo. Zdaj tudi malce sreče za Celjanke, ampak izplačala se požrtvovalnost v obrambi, da Kraljevo ni prišel do novih točk. Ampak spet slaba podaja Celjanke. Prej Seničereva, zdaj Herstlerjeva. Menjava pri Kraljevo iz igre Okensova v igro Živanović. Kapetanka Kraljeva. Kis. Bogičević je vrnila žogo. 6 sekund za napad. Kako borbeno se zdaj igralke Kraljeva v obrambi. Prepozna zadeva Kisova. Izteklo se 24 sekund za napad. Slabih 8 minut ostaja do konca srečanja. Celjanke zdaj visoko v obrambi. Zdaj bi bilo več kot odlično zastaviti napad Kraljeva. Ja, na srečo domačih tam še Kila Denis Hill ni zadela. Mačinke pa spet s težavami v napadu. Niso več tako sproščene, razigrane kot v prvem polčasu. Bogičević je sama ostala na levi strani in to z odprtimi rokami izkoristila. In 8 točk po 4 je vpisala v vsakem polčasu. 61:51, zdaj Celjanke spet malce lažje dihajo. Ne bodo pa smeli dopustiti, da bi slučajno Kraljevo zadel kakšno trojko in prišel spet zraven. Ja, tole je bil met za dve. Gobeličeva je zadela njenih 12 točk. Ni še konec. Še je blizu Kraljevo na 7 minusa Herstlerjeva. Preslab met, potem pa do žoge Seničereva, ki je obležala. Osebna napaka tam, mislim, da... Ivanovičeva, tako je. Celjanke pa zdaj nenatančne v napadu. Hiter prenos igre Kraljeva, Celjanke so se tudi tokrat dobro in pa predvsem hitro vrnile obrambo. Kraljevo igra zdaj, a postavljeno obrambo, kar je jasno težje, ko Celjanke dobro pokrije prostor, ampak tokrat so ga slabo. Šakila Denis Hill, enih 10 točk, gost je spet zelo blizu, zaostaje za 5. Dirova. Pa Kisova na trojki, ali bo zadela, da! Andreona Kis v pravem trenutku do trojke. Njenih 10 točk. Ivanović pa povsem sama na trojki. Dobro, da ni zadela Tamara Jovančević. Še ena osebna napaka. Storila jo je Tamara Jovančević. Zdaj so košarkarice Kraljeva izpolnile bonus 4 osebnih napak.
Cinkarna Celje pri dveh. Še ena osebna napaka Srbkin v Celju. Tole je lepa priložnost za domači, kajti Paulina Hersler ima na voljo dva prosta meta. Po tretji osebni napaki Tatjane Živanović. O prvo prekratka. Tudi v drugo žoga ni želela skozi obroč. A to se ne zgodi ravno pogosto, da bi Herstlerjeva takole zapravila dva prosta meta. Živanović, meč za dve, ni zadela. Osebna napaka, kot kaže na koncu, še kile Denis Hill. Nova dva prosta meta za Celjanke. Dirova bo ostala za črto prostih metov. Prvo tudi Dirova greši. Kako bo v drugo? Ali se lahko tudi njej ponovi isti scenarij kot prej Herslerjevi, ko je zgrešila dva? Dirova v drugo zanesljiva. V 20 točkah je domača organizatorka igre, prednost Cinkarne Celje pa 8. Dobro, zdaj obrambi Seničarjeva. Borbena Maruša Seničar, ki je dobro sledila akciji Kraljeva in odzela žogo. Zadnjih 5 minut srečanja v Celju. 8 je prednost Celjan. Spet težave Cinkarne Celje, Kisova je le ulovila na koncu žogo. Lepa podaja do Seničarjeve, ki je na trojki in zadeva. Borbena Maruša Seničar in pa tudi zanesljiva v zadnjih trenutkih. V 6 točkah je in Celjanke spet lažje dihajo, ko vodijo za 10. Osebna napaka, mislim, da Snežane Bogičević. Tako je, četrta. In zdaj so tudi Celjanke spolnile bonus. Odlično, Andreona Kis, skrasno blokado. Še 9 sekund za napad Kraljeva. Spet pa odlična obrambi Maruša Seničar. Dirova. Dirova meče za 3, oziroma tole je bilo za 2. Prehiter zaključek, zdaj se Celjankam resnično nikamor ne mudi. A na drugi strani greši tudi Šekila Denis Hill. Še ena osebna napaka. Zanimiv drugi polčas spremljamo v Celju, ko se je že zdelo, da bodo Celjanke mirno nadaljevale, pa se je tretji in zadnji četrtini vse skupaj kar razživelo in zakompliciralo. Brez osebne napake Kosturkove, ki je prišla do skoka, hiter proti napad Kiseve. Na drugi obroč je šla, ampak zgrešila. Kaj zdaj vse grešijo Celjanke? Poskus za 3. Slabo zdaj Kraljevo.
Aleksandra Račić je bila tista, ki je povsem zgrešila. Še 3 minute in pol do konca. Dirova pelje nov napad, Cinkarne Celje, Sturkova, Dirova. Kosturkova je zadela zdaj od table. Njen prvi koš v drugem polčasu, oziroma enega pisala v prvem, drugega zdaj v drugem, skupno pa 4 točke. Celjanke vodijo za 12. Ne za dolgo, spet je 10, natančna je bila Dragana Gubelič, 14 točk. Tole mislim, da bi morala zadostovati za zmago Cinkarne Celje. Ti čas je vse manj in manj, še 2 minuti in pol do konca. Živanovičeva ni prišla do koša, potem podaja navzven. Naprej napad za Kraljevo, ki zmanjšuje zaostanek. Zadeva Tamara Jovančević in Damir Grgić je vzel še eno. Za zadnje mirne sekunde konca srečanja, na srečo skok gostiteljic v pravem trenutku, sicer bi bilo nevarno na drugi strani, ampak greši Dirova za 3, Bogičeviča do skoka in Snežena Bogičević ima zdaj na voljo 2 prosta meta. Če bo zdaj zadela enega ali 2, potem bo spet lažje. Kajti do konca ostaja le še minuta 50 in jasno, potem bi bilo časa za igralke Kraljeva premalo. Po prvo zadeva njenih 9 točk. Deseta za Snežano Bukičevi, Celjanke vodijo za 10 in zdaj je jasno, da bo Cinkarna Celje upisala na 5. letošnji tekmi Jadranske lige še 5. zmago. Vprašanje je le še s kakšno končno razliko. Dirova je tam za trenutek izbila žogo v aut. Bo kot kaže doživel drugi letošnji poraz, čeprav se nikakor ne da. 7 je zaostanek, zadela je Marina Ristić. Sturkova pa Seničareva. Dirova 10 sekund še za celjski napad.
Kisova je sama na trojki, ni metala. Ali bo zadela za dve, ne, skok za Kraljevo. Kraljevo je potrebno pohvaliti za današnjo predstavo v Celju, predvsem za drugi polčas. Je pa jasno, da Cinkarna Celje ni bila tista prava. Kisova zadeva za dve. Prednost je 9. Kraljevo pa je torej postilo resnično zelo lep vtis. In bo še kako nevaren tekmec prav vsaki ekipi v letošnji sezoni mednarodne vaba Jadranske lige. Tole bo sta še dva prosta meta. Kraljevo zdaj greši mete v zadnji minuti. Sicer bi lahko izgubil še z manjšim zaostankom. Tako pa Celjanke na koncu do zaslužene zmage ostajajo neporažene tako v Jadranski ligi kot v državnem prvenstvu. Še 22 sekund ostaja do konca. Napad za Cinkarno Celje, out bo izvajala Taylor Dir. Vprašanje je le še kakšna bo končna razlika, ali bo Celjankam uspelo upisati še kakšno točko. Seničarjeva do Dirove, še 8 sekund, zapravljen napad Celjank in še hiter protinapad gosti. Torej je bil zadnji koš na srečanju za končnih 71 proti 65. 6 točk naskoka na koncu za Cinkarno Celje in Celjanke gredo samozavestno v prihodnje tekme. Na prihodnji domači tekmi bodo gostile Beograjski Partizan 27. novembra. Že prihodnji teden pa se bodo pomerili še z eno srbsko ekipo in sicer Beograjsko Crveno zvezdo v Beogradu. Hvala, dragi gledalke in gledalci, za pozornost, za ogled tele tekme. Slišimo se ob naslednjih prenosih. Danes pa torej Cinkarna Celje 71, Kraljevo 65. Lep pozdrav iz dvorane gimnazije Celje Center ob slavju celjskih košarkaric.